Danes pa za mesto po dveh javlja iz Bolonje. Prekrasno srednjeveško mesto, narejeno po meri človeka, absolutno. Ozke ulice, številni javni prostori, trgi, ta hierarhija javnih prostorov, imamo notranje atrije, imamo zunanje trge, dobro povezano, veliko ljudi, kompaktno mesto, gosto poseljeno, številni ljudje živijo v mestu. Prekrasno. No in tole je zdaj Piazza Maggiore, glavni trg v Bologni, tako mečken za občutek. Kaj to definira v bistvu ta pravo mesto in predvsem tudi ta socialna komponenta? Tukaj ljudje, meščani pridejo se družiti, se pogovarjati in predvsem ogledovati ostale ljudi. Še vedno je najbolj zanimivo opazovati druge ljudi. In če pogledamo zdaj tale kot, tukaj vidimo predvsem starejše ljudi, ki se dobivajo tole vsak dan. In zato je mesto pravo mesto urbano. Prav ta socialna komponenta, te ljudje se dobivajo, imajo ta svoj socialni kontakt, ki ga starejši potem ohranjajo. Bude lahko vidiš številne ljudi, ki se takole domačine meščanom dobivajo in se pridejo pogovarjati in ogledovati, seveda. Tako trg, ne prevelik trg, pregleden trg, tako da če se postaviš, lahko prepoznaš ljudi dost detaljno, kar je pomembno. No in pa seveda pritličja podpirajo dejavnosti, živost trga, to spravo imamo zdaj tukaj par lokalčkov, galerije, restauracije, tako da če tukaj lepo gledamo. Zanimivo je tudi Bologna, je kar dosti kolesarjen, tudi prijazno mesto. Lahko kar vidimo kar nekaj ljudi, ki se vozijo s kolesom. Tako tole, vidite, kako je tale gospod se pripelil, urejen v kravati, v obleki, s kolesom in tukaj imajo svojo točko, kjer se srečujejo. No, tale gospod odprhaja glasbeniki. In je tale gospod tukaj na kolesu je tudi prišel se ogledvati ostale ljudi, ta socialna opetost. Ja, vidite. Zdaj pridejo, no pa mu od Alon neki, nazbe neki. Ciao. Cuore che non muta, che non si piega la sua età. Non vi dice spet dva gospoda usati. La sua signora la sua signora di resalità. No, to je javljanje z Bolonje.